Strankami, ne, ki so se vzpostavila, pa so nekako precej zanimiva. Ne. Se pravi, za ene recimo od teh strank lahko sklepamo, da bi črpale iz tega bazena, ki so nezadovoljni z aktualno politiko, tako vladno kot opozicijsko. Ne. Medtem ko druge bi pač se bolj ali manj nekako pokrivale ali bi pa kvečjemu verjetno jemale glasove obstoječim političnim strankam, ne. Kar se pa tiče razmerij med temi etabliranimi strankami, temi, ki nekako so v parlamentu ali so v vladi ali so v opoziciji, ne, pa so nekako, kot smo videli, razmerja podobna, kot so se vzpostavila na zadnjih lokalnih volitvah. In tukaj predvsem stranke vladajočega takvanega levega trojčka, ki so se precej slabo odrezale oziroma zelo slabo odrezale na volitvah, ne, tudi tukaj vidimo, da imajo precej nizke rejtinge, ne. Tukaj bi konec koncev stranka SDS sama dobila več glasov kot vse tri stranke tega levega trojčka skupaj. Lahko, čeprav še 2 leti do volitev, recimo Nova Slovenija kljub vsemu upa, da bo prišla v parlament in zares upa, da bo ostala v parlamentu. Upata seveda lahko obedve, ne. Zdaj pa vprašanje, koliko realnih možnosti imata, ne. Tukaj vidimo, da Nova Slovenija, kljub temu, da je izvenparlamentarna stranka, ne, tudi javne pozornosti uživa bistveno manj in tudi nekaj pač prav posebej aktivna, ne, razen nekaterimi akcijami, drugače je bolj ali manj odsotna, ne, iz dogajanj, pa vseeno ima nek delež, ne, ki pač ji daje neko možnost, realno možnost, da recimo mogoče z neko novo vodstveno ekipo, da nimo sprejemo na čelu stranke, da se nekako pač preseže ta parlamentarni prag. Konec konca tudi, če pogledamo rezultat lokalnih volitev, je stranka na državni ravni dosegla kar dober rezultat. Medtem ko situacija z Zaresom je tukaj bolj problematična. Ne. Stranka pač je v vladi, je v parlamentu, je javno prisotna. Ne. Ima konec konca tudi v medijih, ne, kar neko zaslombo, vsaj v nekaterih, pa nekako že kar nekaj časa tukaj vegetira okoli tega 1%, ne. To, mislim, kar nekaj zadnjih anket, ki smo jih naredili, pa ne samo mi, kaže, da je ta njen rating zelo slab. Se pravi, Zares je tukaj v precej težjem položaju. Nova Slovenija, ne, na nek način, ne vem, če se kolega seveda pač strinja z mano, ampak jaz bi rekel, da Nova Slovenija oziroma neka krščanska demokratska stranka gre skoraj težko dosti nižje. Ne. Jaz mislim, da tukaj vseeno nek soliden potencial za to stranko obstaja. Kot rečeno, seveda z nekim novim vodstvom, tudi PR-ovsko, komunikacijsko spretnejšim in bolj aktivnim, ne, bi ta stranka na parlamentarnih volitvah morala preseči ta parlamentarni prag. Ne. In tudi, če gledamo rezultate slovenskega utripa, se vedno glede na opredeljene volivce nahaja tam nekje med 3 in 4%, kljub temu, da so v nacionalni politiki ta hip dokaj slabo prisotni. Ne. Da obstaja tak soliden potencial, ne nazadnje kažejo že rezultati evropskih volitev. Ne. Ne pravim, da bi stranka toliko dobila, kot je dobil takrat, kot je dobila njihova lista za evropske volitve, ampak kaže, da nek potencial obstaja. Ne. Še kakšno vprašanje mogoče? Vredno, če ne, potem se vam oba lepo zahvaljujeva za vašo pozornost in se vidimo, upam, da ob naslednji predstavitvi.